Lepo pozdravljeni, Barka Šprukova. Danes smo pred psihiatrično bolnico Maribor. Jaz sem bila leta 2003 pacientka psihiatrične bolnice Pohorski dvor, kjer sem videla žensko v mreži zaprto, kazensko, kakorkoli premeščena. Nedolgo nazaj pa sva v kontakt prišla z gospodom Zoranom, ki je bil na forenzičnem oddelku. Pozdravljen. Dober dan, veseli. Ja, končno danes se prvič srečava. Vi pa ste bili nedolgo nazaj hospitalizirani v psihiatrični bolnici na forenzičnem oddelku v Mariboru. Povejte mi vaše izkušnje s psihiatrijo, torej z vaše izkušnje s psihiatri, z medicinskimi sestrami, tehniki in varnostniki, ker forenzičen oddelek, kakor se ga jaz še spomnim iz Ljubljane, ima pa spet drug režim. Točno, ja. Ja, sicer moram povedati, glede na to, da obnašanje njihovo je nevljudno, dobesedno, zdravila to zdaj imajo tak, drobijo zdravila tak, da se tudi niti ne vidi po vprašanju, recimo, kakva zdravila dobivajo, kaj je notri, dobene informacije ni. To me zanima, ali vam, preden vam dajo zdravila, psihiatri povedo ali medicinske sestre, katera zdravila vzamete in čemu so namenjena? Vam to povedo ali ni časa za to? Ja, to je zdaj tako, to oni povejo vedno tako, da naj se pol obrnejo na zdravnikov, da oni več informacije dajo zdravniki. Oni nočejo ali pa ne smejo povedati, ne vem iz katerega razloga. Smo že večkrat tudi prosili, eni pacienti so trpljenci, se pravi, smo prosili tudi za papire, da vidimo, kakve stranske učinke imajo in tako naprej. In nikoli do zdaj nismo dobili te papire. Sicer pa zdaj moram še povedati to, da glede obnašanja njihove, ker je kaj malo, povem malo tako, kako naj zdaj povem, da zakaj moramo to prisiloma jemavati, te je že takoj problem, sledijo fiksacije, katere ne trajajo. Kaj pa to pomeni fiksacija? Predvidevam, da je to fiksacija, torej po moje pri vezi, na posteljo, ja, ali je še kakšno drugo mučenje? Ja, bilo je večkrat tudi, dobesedno so tako imenovali mrzlo vročo tuširanje, so tudi uporabljali medicinski tehniki in pri enem pacientu, kateri je žal umrl, ne zaradi tega, ampak ali pa tu, on je odslužil svojo kazen, je bil povrnjen nazaj v dom, ki je bil, in čez nekaj cajta je žal umrl. Torej zdaj, v tem času, ti si videl, da so jih polivali, torej medicinski tehniki, z vročo in mrzlo vodo. To pomeni kot za kazen, tako kot v tistem obdobju, ko sem bila jaz pacientka psihiatrične bolnice Polje, sem videla, nisem bila sam jaz privezana na posteljo, so tudi vpričo mene privezali, grdo na silo odvlekli na postelje. Pri vas se pa dogaja privezi na postelje in torej mučenje pacientov za vročo pa mrzlo vodo. Ja, sicer moram povedati še zraven, to je samo enkrat en primer bil. Ki si ga ti videl v živo, Sem jaz videl, sicer pa je v tuši bilo to notri tako, da so vrata zaprta bila ali pacient se je dobesedno zdiral na glas in pol sem samo slišal, ker je, kako vidite, tudi od zgore to ta kadilnica, in takoj poleg so tuši, zgornjo okno je tam, ki je mreža, in se je dobesedno vse slišalo in je še so povedali, da naj vtihne, sicer pa bo še dobo. Tako da večkrat se fiksacije pa potekajo tako, da zdaj zdravili ima to takoj, ko je fiksacija, takoj letijo z injekcijami, dobijo razno različnih injekcij, recimo ne samo eno, ampak več injekcij, plus še zdravila zdrobljena zraven, tako da so, jaz bom prav, totalno zadeti, po domače povedano, in tako da niti se z njimi ne moreš meniti nič in fiksacije tudi ne trajajo recimo po 4 ure, ampak trajajo po 8 ur cel dan, tudi lahko, in še več.
je tudi že bilo, da je duže trajalo. Ne. In tako da obnašanje je katastrofalno, nečloveško. Smo se tudi na pomoč obrnili varuhi človekovih pravic v Ljubljano. Sicer so prišli, bilo je napovedano, ko so prišli, so pač to vse prekrivali malo tako. Ko je pa bil en problem z mano, ko so mene fiksirali zaradi resnice, ker sem jaz pač omenil za resnico, in je dobesedno tako bilo, da sem jaz pol povedal, ker so pravili, gospod Horvat, vi ponavljate večkrat eno isto zadevo, sem prav, jaz vedno ponavljam in bom še vedno ponavljal, ker je to po resnici. In sem samo tako naredil, mislim, nisem se zdiral ali nekaj, dvignil glas, ampak samo pravosodne mi povedal, nekaj je povedal, sem prav tako pla. Ne? In že po tistem tudi so pacienti, so bili vsi zraven, ker je deljenje terapije bilo, so me ven povabili, sem že vedel, zakaj se gre, ne. Sem ven stopil, postelja je že pripravljena bila, imajo vedno pripravljena eno posteljo, kjer so te vezi ali kako se pravijo gor, ne. In so me tudi fiksirali, sicer moram povedati, da ni prisiloma bilo, so mi povedali, da bom se sam vlegel ali pa bojo oni pomagali, ne. Ponavadi ne delajo to, sicer pa glede na to, da sem jaz varuhi in tako naprej večkrat sprožil, so bili novinari tu, marsikaj so nam zaklenuli kadilnico, okna so letali gor dol, tako da nismo mogli čez okno nič niti omeniti, nič. Jaz se spomnim psihiatrične bolnice Ljubljana Polje, pa tudi pacientov forenzičnega oddelka, ne. Nekateri so mi rekli, da so po večletnem jemanju zdravil dobili pač izkrivljeno realnost, torej, da jih je nekaj sililo, da morajo nekoga ubiti. Tudi poznam primere, ki so pač ubili ali mamo ali prijatelja, nima veze, kjergakoli, upam, da bodo kdaj stopili pred kamere, po večletnem jemanju zdravil. Torej, mene zanima pa vaš odnos do zdravil, ki pač ste jih mogli jemati. Kako ste se vi počutili? Te omami ta injekcija oziroma zdravilo, samo vi ste pač sicer manjši čas, hvala Bogu ste toliko trdna in pogumna osebnost, da ste se pač izvlekli iz tega ven, ampak kako se vam zdi to jemanje zdravil, na katerem sem jaz pač tudi probala na svoji koži, da so dejansko meni povzročale norost, ne? Dejansko jaz sem bila potem res nora. Predtem niti slučajno nisem imela teh napadov, da bi bila nasilna ali da bi bila še hujš depresivna. Ne? Kaj vi pravite, gospod Zoran, na to? Ja, glede na to trditve držijo, katere vi pravite, ker pač sem se z določenim pacientima menil, zdaj imensko ne bi omenil, da ne bi spet do kakih problemov, hujih težav bilo ali prišlo, kak je že bilo, ne. In sem se pač pogovarjal in so povedali, da v drugoj bolnišnici, ki so bili, niso imeli previde, ampak ko so do sem prišli, pa so kljub prošnje, da naj zmanjšajo terapije ali nekaj takega, ne, so pač oni to nekaj probali ne znižati, ampak so zvišali terapijo. In so dobivali ljudi previde, presluhe in marsikaj, tako da iz enega momenta na drugega so se zelo slabo počutili. So dobesedno bili zadeti. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Samo nimate snemali? Prosim? Imate dovoljenje za snemanje? Vsi smo na javni površini. A ta del še je vedno v... Ampak ne, noter ne smemo snemati, sem vam rekla. Mi moramo iti, kaj, zdaj tja ven. Glede na to, da so nas prej odstranili, nas je varnostnik odstranil izpred psihiatrične klinike Maribor, smo se zdaj zbrali tukaj v lokalu. Gospod Zoran, povejte mi, vi ste tudi veliko pretrpeli na oddelku, torej na oddelku F1, ne? Torej na forenzičnem oddelku. Tukaj imate podpis pacientov, ne? Torej spodaj podpisani pacienti oddelka F1, vam potrjujemo, da fiksacija pacienta, torej vas na oddelku, ne, da ni bila pač pravilna, ne, sploh zaradi tega, ker je bila nepotrebna, ker ste se vi pač dejansko zavzeli za vaše sopaciente. Malo mi povejte o tem. Moram pa povedati, da mene so upozorili, naj se vležem sam, sicer pa bojo oni pomagali. Ponovadi je tako, ja, da dejansko meni delovali,
če ne boš pač v Bogovih vzel zdravil, ne, te čaka prisilni privez na posteljo, tako kot se je tudi pri vas zgodilo, če so se odločili, ne, zdaj imajo po novem še odločbe, ali kako imate, da vaše starše so obvestili, da vas bodo privezali, ne? To je tako, ko privežejo in glede na to, da jaz nisem imel zdravila, mi je dal zdravnik prepisati oziroma je še zraven bil, ko so mi injicirali, so mi hoteli v koleno dati, sicer sem se jaz opiral in pol sem ipak mogel popustiti, ker sem že fiksiran bil, zvezan na postelji. In tudi ti nisi več občutil premikov, so bile toliko močne injekcije za koleno? Ja, so bile, sem bil utrujen, sicer nisem se opiral nič, ipak sem dobil, kljub temu, da sem povedal po resnici o dogodkih, kaj se dogaja. In kako se obnašajo pacienti po teh injekcijah, za katere ne vemo? Jaz vem, da so mi en določen čas dali Haldol, kaj pa še dajo, pa ne vem. Ja, dobijo krče, po Haldolu Aporin dobijo krče, zategava. Kako jih vrat zateguje, oči, ne? Vrat, oči, pogovarjati se ne morejo, stojati ne morejo. Pol pa, ko opazijo, eni dobijo pol protive, zdaj ne vem, kako se zove, še ena injekcija je, da sprosti injekcijo, ne. In ali z njimi se pa dobesedno ne moreš ukvarjati, niti se pogovarjati, ker nič ne zastopijo so. Torej, tako kot se tudi jaz spomnim torej v psihiatrični, torej v Mariboru, Polju in Idri, ponavadi tisti, ki so dobili injekcije, so nesposobni za pogovarjati se kar nekaj časa, ne? Totalno nesposobni. Ja. Totalno nesposobni, niti ne vejo, kaj se okoli njih dogaja in tako naprej. Dobijo pa za sproščanje Akinetozis. In to je pa tako, dobijajo injekcijo, ko so fiksirane na postelji, zdaj pri enima pač uporabljajo, večinoma, tako bom pravil, uporabljajo prisilno, da ga spravijo v posteljo. Vi ste bili velik borec, ne? Dejansko ste se postavili, tudi vidim, da so vam pacienti podpisali, stali za vami, ne, da to ni bilo pravično. Obrnili ste se tudi na gospo, na varuhinjo, katera je bila ta varuhinja? To je bil gospod Varuh je bil, to je gospod Šelih bil. Šelih pa gospa Čebašek Travnik. So enkrat prišli, ja, imensko so prišli, ker je bilo upozorjeno pač na dogodke, kaj se dogajajo in nepravilni in da se tepejo pacienti in tako naprej. To vem, da so tudi izvajali v psihiatrični kliniki Ljubljana Polje po pripovedih mojih bivših soborcev, nekaterih žal pokojnih, da so jih tehniki na forenzičnem oddelku, če se niso obnašali oziroma niso upoštevali kakšnih pravil ali pa kar tako natepli. Ste tudi vi priča temu, da so? Ja, sem priča tudi o tem, da so tudi tehniki večkrat to delali. Ja, jaz bi povedal, glede enega pacienta, on je res, da je malo kritičen, bil bolan, sicer pa so ga šopali z zdravilima, tako bom povedal, ne, injekcijami. Haldol je dobival v kapljice, imel je 3x po 20 mg pisano, torej zjutraj, popoldan, večer, in ko so tisto flašico vzeli, obrnuli, so cuknuli tako, da ni 20, da je, ampak je bilo nad 20, jaz bi še lahko povedal, čez 30 je bilo, in plus drobljena zdravila, katera zdravila mi nikoli nismo videli, oziroma ostali pacienti, kljub temu, da smo opozorili, da mi bi želeli biti zraven, ko drobijo tablete in da se vidi, kaj se da notri. Moram pa še povedati, je bilo od 2013 na 2014 za novo leto so dobili po večeri zdravila, to se spomnim, kako če bi včeraj bilo, ne, so dobili zdravila, pač da ne bo pozneje to cela gužva, in ob 7:30, torej 19:30, so vsi bili tako zadeti od zdravila, da niso mogli več niti do kadilnice priti. Vsi so ležali, spali, niti za novo leto niso mogli voščiti
Jaz sem omenil žal varuh pacientovih pravic, človekovih pravic in tako naprej. Sicer so bili dvakrat, enkrat nenapovedano so prišli, torej zdaj zadnjikrat. Ampak glede na moje izkušnje, če se obrneš na varuha človekovih pravic, je vsem jasno, da ne ukrepajo, ker so tako ali drugače povezave med njimi, ne? Da mi kot pacienti dejansko nimamo nobene pravice, da povemo, kaj se nam je dogajalo, oziroma nihče nas ne posluša. Se vam zdi to prav, da dejansko v Sloveniji nimaš nikjer nikoga, da bi se oglasil, mislim, da bi ga kontaktiral, da bi povedal, kaj se ti je zgodilo, ne? Glede tudi na vaše izjave, pisne izjave vaših pacientov, pa niso ukrepali. Z menoj je tudi gospa Silvija, gospa Brigita Silvija, pozdravljeni. Pozdravljena tudi vi. Vi ste pa mati pacienta, torej iz Murske Sobote, ki ste nedolgo nazaj tudi podali izjavo, ne? Povejte samo na kratko, kako pa je vaša zgodba, kako je vaš pogled na zdravljenje vašega sina, oziroma kako je vaš pogled na celotno dogajanje v psihiatrični bolnici, če izhajate iz vašega primera. Jaz sem bolj kot žrtev tudi teh psihiatrij, cela familija je, cela družina, sem mama 5 otrok, vsi so bili cepljeni po programu, tudi moj sin najstarejši Andrej, in po cepljenju s tetanusom v prvem letniku je 4. dan dobesedno obstal. Nismo vedeli več, kako naprej, šli smo k zdravniku, poslali so ga na pedopsihiatrijo in tam so mu diagnosticirali šizofrenijo. Gospa Brigita, preden je vaš sin dobil to cepivo, me zanima, kakšen je bil vaš sin? Ja, pred cepljenjem je bil lahko vodljiv otrok, vse je potekalo normalno, celo imam iz pedopsihiatrije dokaz, da je bil nadpovprečno inteligentno ocenjen, vse si je zapomnil, bil je odličen učenec. To pomeni, da dejansko preden je dobil cepivo, je bilo z njim čisto vse v redu, tako kot z ostalimi vašimi otroci, ne? Popolnoma v redu. Dobro, po tem cepivu je vaš sin obstal. Kaj so mu potem naredili? Ja, začeli so mu dajati Risperdal. Po Risperdalu ja, ampak so vam povedali, zakaj mu bodo pa zdaj kar na lepem dali zdravilo, torej psihiatrično zdravilo Risperdal? Ja, brez vseh dokazov so povedali, da ima šizofrenijo. Šizofrenijo? Ja. V redu. Glede na to, da vsak, ki se znajde v psihiatrični bolnici, se mu bolezen začne ali z manično depresijo ali šizofrenijo, brez da bi kakršnekoli posebne preiskave opravili, ampak vi pač niste mogli takrat ničesar, ne ste pač sprejeli dejstvo, da ima šizofrenijo na lepe oči in je vaš sin prejemal zdravilo Risperdal. Zdravilo Risperdal pa, kot jaz sama vem, povzroča take nasilne misli. Kaj pa je bilo z vašim sinom? Ja, takoj po Risperdalu je v bolnišnici, takrat še na pedopsihiatriji, postal nemiren, čedalje bolj agresiven. Takrat je bil star koliko let? 17 let. Pri 17 letih je dobil to zdravilo. Dobro, in koliko časa je bil na pedopsihiatriji? No, potem mi je sam prosil tam, ko sem prišla na obisk, da ne prenaša tega zdravila, naj povem zdravnici. Seveda sem to tudi storila. Porinila je fizično, dobesedno dr. Hojka Kumperščak z roko, naj je odrinila z očetom v eno sobo, je rekla, ne razumete, poklicala rešilni avto in so ga odpeljali v bolnišnico Ormož. To je psihiatrična bolnica Ormož, ne? Ja. Pri njegovih 17 letih? Pri njegovih 17 letih. No, in od takrat naprej se pri nas doma je začela kalvarija, prava kalvarija. 10 let življenja so mi vzeli, vsem nam, zdravili so ga z raznimi zdravili, če to sploh so zdravili, ker če se vprašamo, kaj sploh je zdravilo, zdravilo je za mene tisto, kar nekaj pozdravi, ne? Tu se je pa začelo samo še slabšati situacijo. Zdaj mi pa sam povejte, po tem psihiatričnem zdravilu Risperdal je bil vaš sin nasilen do koga? Potem, ko je prišel domov, do vas, do vaših? V bistvu je bil tudi suiciden, kregal se je, bil je potempirana bomba, prsni koš je odstopal, tako mu je srce bilo. Jaz sem se tega ustrašila,
Pa ste to povedali zdravniku? Seveda sem povedala, tudi meni je sin povedal, mama, ne čutim več vode, ne blata, sem kot tempirana bomba, ne mi več tega dajati. Jaz sem rekla, če so zdravniki rekli, da moraš, potem moraš. Ne? Tudi vi ste v začetku zaupali zdravnikom. Seveda sem zaupala. Kdaj pa ste prišli do tega, da pa je nekaj narobe z zdravili, ki so pač dali vašemu otroku, oziroma najprej z injekcijo, potem pa že z zdravilom Risperdal? Ja, jaz sem do tega spoznanja prišla že takoj, ko je bil hospitaliziran, po tistem, ko se je to začelo, ampak nisem imela še drugega načina, druge vrste zdravljenja, ne, uspešnega, ker to ni zdravljenje, to je totalno uničevanje človeka in cele familije, ne, to se nihče ne more zamisliti, koliko smo pretrpeli v teh 10 letih neučinkovitega zdravljenja. Šele sedaj, ko je pristal na forenzični psihiatriji, no naj ne pozabim povedati tudi, da je po Risperdalu delal 2 poskusa samomora. Predtem ni nikdar? Nikoli ni poskusil, nikoli je bil miren, vesel, sproščen otrok, res, kot vsi ostali. Bil odličen. Zapomnil si je vse, sploh se mu ni bilo potrebno nekaj dosti učiti pa mučiti. Od takrat naprej pa je šlo z njim vse navzdol, postal je kot majhen otrok, kar tudi tu piše, ne. Če preberem od forenzične psihiatrije papirje, tako sem si naredila izpisek, naprimer ob začetku zdravljenja, kakšen je bil. No, tu se lepo vidi, ob sprejemu 12.2.2014 je bil priseben, luciden, vsestransko orientiran, miren, prijazno pogovorljiv, smiselno, spontano doda kak stavek in sveže, produktivne psihotične simptomatike ne verbalizira. Kasneje, če gremo datume, vse 1 leto je bil na forenziki, če gremo še naprej, potem se točno vidi, kakšen je že postal. Kasneje, naprimer datum 8.10., tu že piše, da pacientova globalna umska storilnost na nivoju podpovprečja, slabša učinkovitost, upočasnjeno in manj fleksibilno mišljenje ter težnja k perseveriranju, se pravi ponavljajo. Ena in iste stvari je ponavljal, res je, to je bilo res. Po tistih njihovih zdravilih je ponavljal 5-krat en stavek. Tu sam še nekaj, da jaz povem glede tega. Po teh zdravilih se ponavadi dogaja, da ponavljaš skozi ene in iste stavke, ne? In to se dogaja po večini vsem. Jaz sem tudi recimo skozi govorila, ne morem, ne bom, ne znam. Poznam tudi primer punce nedolgo nazaj, ki se je pri meni zglasila po tudi jemanju zdravila Risperdal, je govorila, da je grda, da je nesposobna. Vsi ti otroci pod vplivom, torej vsi ti naši soborci, pacienti, vedno govorijo iste stavke. Se je vam zdelo tukaj sumljivo? Zelo. Potem sem šla na sestanek z dr. Koprivškom, in sem mu tudi naravnost povedala, da so to strupi, da tudi vem, kaj je v psihiatričnih tabletah, sestavine, da je sintetični kokain, spid, ki skuri možgane in vse živo. Se pravi, rezultat njihovega zdravljenja je vedno slabši. Nastane vprašanje potem, če je smiselno še tako zdravljenje naprej. No, v tem času sem tudi poiskala res dobro pomoč, psihoterapijo. Sicer imamo v Sloveniji 8 do 10 krovnih psihoterapij. Jaz sem se odločila za metodo po dr. Williamu Glaserju. Sem tudi brala te knjige in naš psihoterapevt mu je pomagal v bistvu iz tega ga potegniti ven. Nikakor pa nobena tableta, pa noben psihiater. Oni so mi uničevali otroka, mojega sina, 10 let. Jaz tega ne bom kar pozabila. Da ne omenjam še nasilja, ki se je dogajalo na forenzični psihiatriji. Večkrat, ko sem prišla, ne večkrat, 4 do 5-krat tedensko sem ga obiskovala, ves denar sem porabila za obiske sina. Mi je povedal, pogostokrat me je vprašal, ali bi ti zdržala tu.
bi zdržala tu na forenzični psihiatriji, predtem je tudi kazal zobe. Se pravi, je bil kot tempirana bomba tudi na forenzični psihiatriji, vendar noter se ni upal tega pokazati, se je raje zaprl v sobo, ležal na postelji celi dan, to vejo tudi vsi pacienti. Dobesedno pa zdaj še doma poslušamo, kaj se je tam dogajalo, to morajo poslušati tudi naši mladoletni otroci. Naprimer, pravosodni policist Golob in medicinski tehnik Mitja sta prišla do pacienta, ki je žal pokojni že, sta se usedla zraven njega in ga vprašala, a bomo pisali pritožbo, gospod Furlanič. Prijela sta ga, rabite injekcijo, prijela sta ga za podpazduhe, ga odvlekla v sobo in mu dala injekcijo ter ga fiksirala. Vse to moramo še zdaj poslušati, tako da se človeku kar lasje dvignejo zaradi tega, pa mladoletni otroci in nihče ne ukrepa. Podala sem kazensko vadbo, iz tega ni bilo nič. Varuh človekovih pravic je prišel, vsi, noben ni ukrepal nič. Da ne povem, zakaj sem morala pogosto obiskovati sina, zato ker kršil vsa pravila. Niti ene minute ni smel ven. Razen, ko sem prišla po pol leta, je dobil prvi izhod za 2 uri v mesto. Do tistega časa 10 minut vsak drug dan so ga peljali na svež zrak. To je vse. Gospa Brigita, ker smo pač mi navadni državljani, je dejstvo, da nas pač ne morajo take organizacije ščititi, ne? Ker pač smo vsi poizkušali, tudi vi, ne? Jaz, ne, pisati in pač nihče ne ukrepa, ne? Kaj mislite, da nam preostane? To dejansko to so zelo hude kršitve naših pravic, pa tudi dejansko, ker sem jaz po zdravilih, torej po navodilih, ne, prebrala, da ta zdravila povzročajo hude samomorilne nasilne misli, dobiš halucinacije, privide, prisluhe. Kaj vi mislite na to? Dejansko, glede na to, da se je vaši družini, pa moji družini naredila velika škoda, ker, kot pravite, vaši otroci morajo tudi gledati vašega sina, ne? Pa mene so doma spremljali pod res groznimi izpadi, ne? To ni enostavno, to so hude zadeve. Vse institucije v bistvu spijo 100-letno spanje, in seveda, ker so povezani, farmacija je glaven lobby, ki hrani državo. Torej, gospa Silvija Brigita, tudi vi predvidevate oziroma veste, da je ponavadi fiksacija, ne? Torej, ko paciente privežejo na posteljo z injekcijo v polena ali v rit, torej v zadnjico, fiksirajo torej na posteljo, kot na nek način kazen, če se niso primerno obnašali. Seveda kazen, na forenzični psihiatriji se pa to dogaja, kot sem prej rekla, že kar tako, ne, celo mimo zdravnika. Ja. In pravosodni policist ter tehnik medicinski sta si kar umislila, da bo ta Elvisu dala injekcijo, ta obošček je dobival toliko injekcij, toliko predozacij, tako da ga je že žal je preminil, no. Ja, ogromno jih je žal odpoved organov. No, moj sin je dobil težave z ledvicami, celo kamen ledvični ima, jetra so mu uničili, potem za srce so mu začeli dajati. Zdaj pa povejte, katera psihiatrična zdravila je jemal vaš sin? Glede na to, da so mu kar, iz lepega dali bolezen šizofrenijo, ne da bi ga nekdo pregledal, ne? Me zanima, katera vsa zdravila je v teh letih do danes, torej od njegovega 18. leta, do katerega leta je jedel ta zdravila? Ja, vse do februarja. Letos? Vse do februarja. Ko ste pač končno zaustavili zadevo. Povejte mi samo seznam, na hitro ta seznam vaših zdravil. Seznam je bil kar dolg, vse živo je dobival. Kaj je od začetka? Katera zdravila? Risperdal? Risperdal, Ciprexa, Zoloft, Manida ni. Potem Depakine Krono, na koncu, celo leto, kaj je dobival na forenzični psihiatriji, mi ni jasno, ker so mleli tablete, drobili, ne.
in nihče ni mogel izvedeti, ne, bil pa je tako, kar pol so ga pripeljali v Mursko Soboto, je bil tak jezik, mu je visel, sline so se mu cedile. Na koncu, to pa vem, je dobival Zipandera 300, ki jo ne dajejo nikjer drugod, samo na forenzični psihiatriji. In to na 2 tedna, Zipandero 300 na 2 tedna. Kaj pa je Zipandero 300, so vam povedali? Nič niso povedali, ampak jaz sem brala na internetu, kar 84 strani stranskih učinkov ima Zipandera 300. Dobro, februarja ste vašega sina končno rešili iz objema psihiatrije. Povejte mi, nekaj sem tudi jaz spremljala oziroma prebrala dokumentacijo, celo neka gospa psihiatrinja je želela, je smatrala, da vi niste primerna mati, po čem je to sklepala, glede na to, da sem jaz poznala vaše otroke, da ste prijetna, srečna družina, da vas imajo zelo radi, celo obe sestri se borita za svojega brata in pišeta po vseh inštitucijah, kapo dol, res, povejte mi, še to? Seveda, psihiatri pišejo, da jaz delam gonjo proti psihiatrijam, že ko slišijo moje ime, je cel kravalji cirkus, ne, so takoj a priori naperjeni proti meni. Ko je prišel zdaj na prvo kontrolo v Ormož, je vprašala, ker je dr. Fickova pisala tu noter vse proti meni, kdo pa je to, pa to sem rekla, to sem jaz, ne. Veste, kaj mi je rekla potem psihiatrinja v Ormožu? Vidim, da ste vi v slabšem stanju kot vaš sin, takoj, ne, da jaz rabim psihiatrično pomoč, ne. Ampak vi ste videli edino to, da vašemu sinu da so psihiatrična zdravila naredila veliko škodo. Pa še nekaj, gospod Zoran, vi ste bili sopacient na forenzičnem oddelku v Mariboru, torej z njenim sinom. Kakšen pa je bil sin gospe Silvije Brigitte? Ja, torej, ko je prišel? Ko je prišel, je bil normalen, se je dalo z njim meniti, umirjen je bil, vse pač čisto normalna oseba je bil, ne. Čez nekaj cajta sem opažal, da se je bolj potegnil nazaj v sobo, da ni hotel kontaktirati z... Kako je zdaj z vašim sinom? Brez zdravil je. Pa, kot vem, pa sem tudi bila priča temu, ga zdaj počas spravljate dol iz zdravil s zdravilno konopljino smolo, ki je velik dar narave za tudi vašega sina. To sem dala samo 4 dni, ko je prišlo do tiste krize, zdaj pa je on brez smole, brez vsega, samo na psihoterapiji. Samo prve 4 dni, ko je šel dol zdravil, ste mu vi... Ne, od začetka še ni bilo krize, ne, potem pa, ko sem videla, da je malo krize po teh drogah psihiatričnih, sem mu dala 4 dni smolo, on je bil čist v redu, čist okej. Zdaj pa mu sploh ne dajo nobene... Sploh nič, niti smole, 4 dni je bilo potrebno, samo pa je... Se strinjate, da se psihiatrična zdravila uvrstijo na seznam prepovedanih drog? Takoj, takoj. Da ne bo še več žrtev, da ne bodo ljudje trpeli, ker komaj sedaj se pobiramo. In jaz moram sanirati tu napake za njimi. Od ledvic, jeter, srca, vse živo so mu naredili, kaj se še vse pokaže, ne vemo. Ker Zipandera 300, mislim, da je v Ameriki prepovedana, daje se na mesec dni, njemu je dr. Fickova dajala to na 2 tedna. Potem je celo nekdo od osebja povedal, zakaj mu to daje, to ne bi bilo potrebno, to so take hude injekcije. Ja, jaz bi še dodal, da trditve popolnoma držijo tudi, ko je bilo prvikrat, ko so prišli, ko je pač prišla gospa Brigitta v forenzično oddelek na obisk, je vprašala, kak je, smo pač vsi se pritoževali, kak je in tako naprej. Smo tudi prosili za pomoč, če se da kako urediti, ker nismo, obupani smo bili pač glede marsičesa, ne. In pol se je izkazalo, da so oni to vse preobrnili, da so njo nekam postavili, kako naj bi zdaj to povedal, da trditve pač ne držijo. Ja. Jaz bi povedal to, da trditve, kaj je omenila, vse držijo, ker od leta 2013
do 2015 sem bil na forenziki, sem marsikaj videl dogodke, marsikaj mogel sem pretrpeti, so pacienti so mene prosili za pomoč, tudi glede zdravila, da so povedali, kaj naj naredim, eni so mene vprašali za mnenje, da so dobivali previde, prisluhe, en dan so bili mogoče kakih 5 minut veseli in pol so spustili glavo, nisi mogel ne govoriti z njim, so se potegnili v sobo, se skrivali. Zdaj pa bi jaz sam še to rekla, gospod Zoran, se ne bojite, da bi vas zaradi take izjave, takega poguma v javnosti še kdaj hospitalizirali? Ja, gledajte, jaz bom tako povedal, jaz sem njim omenil to že prej, ko so dogodke se dogajale. Kaj ste jim omenili? Da bom tudi dal na javnost vse o dogodkih, tudi prekomernega predoziranja, kako se pravi. In so pač probali mi dvakrat, so mi sprožili odvzem opravilno sposobnost. Zraven bi dodal glede teh stvari, ne, je pa pač tako bilo, glede na to, da mi niso mogli odvzeti opravilno sposobnost, ne, so pač na sodišče v mnenje napisali take zadeve notri, kot sem že malo prej omenil, zdaj ne vem, tu imam nekje en papir, piše tudi notri, nikaj ni, torej neresnične zgodbe, da sem napadalen, da ogrožam so paciente. Ampak še nekaj, Zoran je vsem pomagal, to jaz vem, to je moj sin vedno doma pravi, če ne bi bilo Zorana, mi bi bili vsi gotovi bi bili, Zoran nas je branil, Zoran nas je ščitil, ker on je bil edini brez zdravil. Bi lahko vsi povedali, da sem za njih bil, kljub temu, da sem mogel marsikaj pretrpeti, od grožnje do fiksacije, dvakrat injekcijo sem dobil, tako da po tisto injekciji nisem se glih fajn občutil, je res, zdaj kaj je notri bilo, trdijo, da je 5 mg apaurina bilo notri, dvomim, da je bilo notri, ker sem se trosal po tistom, na drugi dan sem se trosal, sem živčen bil, ne, in rajše sem se pol spravil v sobo, tota 2 dni, da se to malo izpuca z mene ven, da pač ne bi, ker sem že pamet vzel na sebi, da malo tisto sem dvignil glas na drugega, ali ni nič takega pač. V teh 10 letih neuspešnega uničevalnega zdravljenja psihiatričnega bi povedala samo to, da je edina rešitev pri tovrstnih težavah pač psihoterapija. Če pa pristaneš slučajno kot moj sin na visokih dozah, überdozah teh zdravil, psihofarmakov, je pa edina rešitev, da si pomagaš pol s konopljino smolo, če je kriza prevelika. Ne? Jaz bi še to povedala, da dejansko veliko teh, tako kot smo ugotovili, veliko teh otrok, staršev, predvsem pa pacientov je pač nastradalo pač do konca. Ne, sem delala seznam pacientov psihiatrične bolnice Ljubljana Polje, Maribor, ne, ki so umrli zaradi samomora ali zastoja srca pod psihiatričnimi zdravili. In ogromno sem jih do zdaj naštela in se spraševala, kje so ostali pacienti, ki jih ne najdem, torej več kot 20 pacientov ne najdem. Tukaj pa seznam pač teh pacientov, ki jih ni več pod vplivom psihiatričnih zdravil. Jaz bi samo še povedal toliko, da upam, da bojo se še več pogumnih ljudi javili in da pač povejo po resnici, kaj se dogaja in tako naprej. In jaz jih naprošam, da naj ne pozabijo, da so še vedno ljudi notri na forenziki oziroma v psihiatriji, kateri trpijo in to sigurno, da trpijo. In naj odprejo oči, naj si probajo pomagati, naj probajo nekaj ukrepati, ker ovak nimamo dobene pomoči, niti od varuha človekovih pravic, od dobene ustanove, tako da sami na sebe smo puščeni in upam, da bomo pobrali pogum, oziroma še drugi, kateri so tudi trpeli, videli pač, kaj se je dogajalo in potrdili dejanje. Jaz lahko sam rečem, da sem res zelo vesela in hvaležna tudi vam, gospa Brigita Silva, vam, Zoran, to je ogromno poguma potrebno. Nam je res vsem jasno, da je pač treba spregovoriti, da je bilo veliko nepravilnosti
in naj se nikogar nihče ne boji. Jaz sem se dol letošnjega leta bala, zdaj pa tudi sem pa tja sem sicer obveščala, ampak ni se nam treba bati, saj mi nismo nikomor nič hudega naredili. Dejansko pa po izvidih, pa po dejanju, dogajanju v tej vidimo veliko pač nepravilnosti oziroma škodljivega zdravljenja. Ne? Tako da hvala obema, hvala tudi tebi Mirjana, hvala, torej zamisli.si, da imate pogum spremljati našo zgodbo. Hvala. Hvala. Miša, pozdravljena. Zelo vesela sem, da sem te že spoznala. Miša, ti pa si se borila tudi za svojega brata. Povej nam svojo zgodbo, kako si se borila, torej kot dejansko priča temu sistemu, ki je popolnoma, pač tudi sama vidiš, neučinkovito zdravljenje, ne? Jaz sem kot vsaka sestra želela svojemu bratu najboljše, zato sem mu po svojih močeh pomagala. Najbolj na tak način, da sem pisala pritožbe zaradi nepravilnosti, ki so dogajale v UKC Maribor, na enoto za forenzično psihiatrijo. Pisala sem na njihov upravni oddelek, predstojniku psihiatrije, potem varuhu človekovih pravic, varuhu bolnikovih pravic. Obrali smo vse možne upravne poti, ampak varuh človekovih pravic nam ni nekaj dosti pomagal, ko sem se na njega obrnila zaradi tega, ker niso nudili vse zdravstvene oskrbe, ki bi jo mogli nuditi mojemu bratu. Naprimer, niso ga hoteli peljati k zobozdravniku. Odkje tebi tak pogum, moč, da se bojiš torej, s psihiatričnimi mlini za borbo svojega brata? Odkje tebi ta moč? To ni kar tako. Dejansko Smo žrtve. Ja, ampak veliko staršev, veliko otrok je žrtev, pa tega ne naredijo. Tudi jaz sem zbirala leta in leta poguma, ne? V prvi vrsti je to bratovska ljubezen, namreč midva z Andrejem se kot otroka nikoli nismo skregala, vedno smo se zelo dobro razumela. Včasih se zdaj otroci takih let vedno imajo kakšne konflikte med sabo, mi tega nikoli nismo imela. In ti si bila dejansko priča temu takoj, ko je tvoj brat pač prijel to injekcijo pri katerih letih ste vi rekli? 17. Pri 17 se je njegovo stanje spremenilo, še po uvedbi si sama spremljala psihiatričnega zdravila, torej Risperdal. Kako si ti to doživljala? Kaj se je tebi dogajalo? Ti si bila takrat zelo mlada, koliko je bila stara kot Miša? Jaz sem 3 leta mlajša od njega. 3 leta mlajša. Kako si ti to doživljala? Ja, nisem razumela, kako se naenkrat kar vse obrnilo, najprej bilo vse dobro, razumela sva se, kar naenkrat pa ni bilo z njim nič več dobro. V začetku njegovega tako imenovanega zdravljenja zelo grozno, ko smo ga prišli obiskati v psihiatrično bolnico, kar naenkrat to sploh še moj brat. Jezik mu je visel iz ust, slinil se je, glavnem grozno. No, pod psihiatričnimi tabletami človek dela dejansko tudi vse možne bedarije. Od samomora do vsega in svašta. To se mora nehati. In nehalo se bo samo s tem, da se ljudi usvešča, ker oni ne bodo popustili, oni se od farmacije pač hranijo, to je en humani posel, obrnjen v genocid.